Radio Ognišče letos praznuje 20 let. Enega od vrhuncev bomo doživeli zdaj, z 20. gala koncertom Radia Ognišče v Cankarjevem domu. Pred nami pisana paleta nastopajočih, s pisanimi zvrstmi glasbe, ki jih slišite tudi v našem programu. Vabljeni, da podoživite ta koncert. Naše sodelavke in sodelavci spremljajo tudi in pozdravljajo vse, ki prihajajo v dvorano. Urša, zagotovo si ti prvakinja v delitvi še tistih objemov prijateljskih. Kaj doživljaš danes? Ja, lepo je videti, ko prihajajo prijatelji na rojstnodnevno zabavo in vsi so veseli in dobre volje in polni pričakovanja. Jaz samo upam, da jim bomo ta pričakovanja uresničili. Nejc Bečan, dirigent policijskega orkestra, danes na odru Galusove dvorane na 20. gala koncertu Radia Ognišče. Kako se počutite? Občutek in pa sprejem same publike, ter tudi energija na odru zbora solistov in orkestra je bila čudovita, tako da se nadajamo še enega tazga eventa. Ja, policijski orkester je v svoji zasnovi pihalni orkester, simfonični pihalni orkester, v tem smislu v njem igrajo profesionalni glasbeniki z akademsko izobrazbo, ki so zaposleni kot policisti v slovenski policiji in orkester pa obstaja za potrebe protokola ter za ostalo koncertno dejavnost. 20 let smo stari, pa me zanima, kaj bi pa vi zaželeli Radiu Ognišče ob 20-letnici? Ja, še 20 let, pa še 20 let, pa še 20 let. To je to. Hvala lepa. Benjamin Izmajlov, nocoj ste nam pričarali tudi madžarski tradicionalni ples Čardaš. Iskrene čestitke, pa potem tudi za duet ženo Manco. Kakšni so vaši občutki ob tem nastopu? Najprej hvala lepa za čestitke. Zelo lep koncert je. V bistvu ima zelo veliko izvajalcev, ampak vsi izvajamo res lepe skladbe. In bom rekel, tudi za me neka nova izkušnja, Čardaš igrati z pihalnim orkestrom in upam, da bom to še zopet ponovil z njimi, tako da nasplošno res prelepi občutki igrati v Cankarjevem domu, v Galusovi dvorani, pred polno dvorano, tako da samo še večkrat tako. Tako da čestitke tudi Radiu Ognišče za 20. obletnico in za tako lepo idejo, kot je ta koncert. Nocoj smo vas poznali v operi, v tem izrazu, ki vas nismo poznali in zdaj še v popevki. Pa se ustaviva pri operi. Ja, jaz sem absolventka na Akademiji za glasbo, magisterskega študija in s tem se ukvarjam že kar nekaj časa. No, sam mogoče širše nisem znana zdaj še toliko, kakor operna pevka, ampak imam že nekaj predstav za sabo. Na koncu pa tudi Svobodno sonce, pesem, ki je bila napisana takrat, ko ste se vi že rodili ali še ne, oziroma ste bili še čisto majhni. Majhna sem bila, ja. Kako ste jo doživeli? Ja, zelo močen besedilma in melodijo in sploh iz zborom pa s pihalnim orkestrom dobi še dodatno moč in dodatno sporočilo in jaz sem uživala, ker sem prepevala z njimi. Tudi mi, ko smo poslušali. Eva, vi niste prvič na našem gala koncertu, ste pa zagotovo ena mlajših izvajalk na teh naših gala koncertih. Kaj bi zaželeli Radiu Ognišče v prihodnje? O, jaz bi jim rada zaželela samo tako naprej. Rada jih poslušam zdaj in seveda, da rastejo, ampak v tej smeri, kot so zdaj, ker jih res rada poslušam. Hvala lepa, Eva, in še veliko uspehov. Hvala tudi vam. Če kdo, potem lahko rečemo, da ste vi stalnica naših gala koncertov, kako nas spremljate v teh letih in te koncerte? Zelo mi je všeč, energija, prijaznost, vedno se imamo fajn tukaj, res je ena taka posebna energija.
Vse je organizirano vedno, tip top, tako da mi res ni žal teh nedelj ponavadi, ker so to nedelje. Dva koncerta, polne dvorane so vedno in to je fajn za izvajalce. No, ker imamo ravno okroglo obletnico, vas prosimo, še kaj bi vi zaželeli Radio Ognjišče? Ojoj, še naprej uspešno pot, tako kot doslej, in da bi še večkrat sodelovali. Ne, moja skladba, danes sem pela čez 20 let, ne, kako hitro leta grejo, v bistvu, ne, tega se že vsi počasi zavedamo. Ne, in jaz res želim še veliko tako res lepe energije, ki jo imate, se mi zdi vsi, cela ekipa Radio Ognjišče. Ko sreča nas je spet čez 20 let, v oči si bova zrla brez besed. Življenje je bilo najboljšo, a nama bo hudo, a žal prepozno bo. Tretjaš duk v mojem bloku, znotraj našega stopnišča, tam živi gospa, ka piše se Legiša. Včasih vidim jo v zuni, pa in ne sem vreče gor, ka si strni tok moči in ka si mlad, jo imaš dovolj. Vedno prav mi, da mi bo hvaležna še v nebesih, jaz se nasmejem, dejte gospano, bote resni, mento resni, nobena težava, ker v bloku ni dvigala, ni postavila ga država. Rok Trkaj na 20. gala koncertu Radio Ognjišče, Rok, občutki. Nora, super, cool. No, ta pesem je napisana prav v bistvu za našo publiko, je pa... Ni res, ta pesem je napisana za gospo Legišo iz Linhartove 70, kjer lepo pozdravljam, upam, da gleda televizijo. Tako da, evo, vidite, gospa Legiša, to je pa tako, date vi eno idejo, predlog, jaz napišem, zdaj pa že kar orkester igra, a ni to lepo, kako vesolje dela, ne? Super, še kakšna gospa se pojavlja, kje se ideje rojevajo, Rok? Ja, to je pa gospa inspiracija, ja. Gospa inspiracija je pa tako, da začneš še petati počas najprej, pa pa tako malo poslušaš, pa malo razmišljaš, kaj ti hoče povejati, pa naenkrat pa prijem tak feeling, da je treba to, kar je gospa zašepetala, je treba dati na papir in potem iz tega nastane komad v studiju. Ok, Radio Ognjišče 20 let, recimo želje, kaj bi Rok Trkaj zaželil Radio Ognjišče ob tej okrogli? 20 let zažgite spet, dokar na ovih 200, gremo vsi na cesto. Patricija Selan tokrat v tandemu z Rokom, ki podarja rože. Patricija, odkud vajeno sodelovanje? V bistvu spoznala sva se na moji ekonomski šoli v Ljubljani. Rok trdi, da sva se tam spoznala, ampak jaz vem, da sva se spoznala en dan prej in sicer točno tukaj. Čist po naključju na je šolska tajnica skupaj spoznala. Naredila dobro delo. Patricija, danes občutki na tem odru ob našem gala koncertu? Vrhunsko, mislim, to je moj prvi koncert v Galusovi dvorani. Res sem zelo vesela, da sem dobila to priložnost in od Roka in od Radio Ognjišče, da sem se lahko predstavila na takšnem odru. To so res sanje vsakega glasbenika, tako da sem ponosna in vesela. Sploh pa orkester, noro, pač ni boljšega, kot sem da ti igral v orkester. Z Radijem Ognjišče ste najbrž nekje podobnih let, mi jih imamo 20, kaj bi zaželela radiju? Ja, vse najboljše, ne, pa da bo šel z mano naprej, ker jaz sem tudi 20 stara, tako da sva čistam tam. Super, torej odličen letnik. Ja, jaz sem kar zadovoljna s tem, tako da vi pa tudi glede na to, da vam gre dobro, ne? Tako je, hvala. Nuška Drašček, najprej iskrene čestitke za izvrsten nastop. Hvala lepa. Vajeni smo vas na našem odru, ampak v bolj popevkarskih vodah. V duetu, ki ste se na toj predstavili, se večkrat s Štefi predstavite, ali je to vajen prvi tak skupni projekt? Ni prvi skupni projekt, sva tudi sošolki oziroma sošolki. Duet, ki so vam ga izbrali za nocoj, kako ljub vam je? Zelo, zelo ljub. To je eden lepših, če ne skoraj da najlepši. Meni je osebno zelo enako pri srcu tudi Barcarola iz Offenbachovih, Hoffmanovih prepovedk, ampak je tale duet Lakme in Malike, to je res nekaj lepega. No, pa mislim, da ljudje to tudi zelo dobro poznajo. Slišali smo to v različnih izvedbah, v različnih reklamah, tako da se ga je vedno tako prav veselje lotiti.
kako so vas sprejeli, kakšna je bila publika? Publika ni še nikoli razočarala, tudi tokrat je bilo tako zelo, zelo topel in lep sprejem, kar pa nekako se mi zdi na teh tradicionalnih koncertih, ki jih prireja Radio Ognjišče, je čist vedno tako, tako da. Leto se nam zdi poseben, ker je okroglih 20, kaj bi Radio Ognjišče zaželeli. Oh, še kar nekajkrat toliko, pa da bi še naprej delali tako, bom rekla, prijazen in srčen program. Štefica Stipančevič, najprej iskrene čestitke za izvrsten nastop. Najlepša hvala. In mislim, da je bil pa to vendarle prvi vaš nastop na našem gala koncert. To pa res. Upam, da ne zadnji vsekakor. Duet z Nuško Drašček je lepo zvenel. Mi smo bili navdušeni. Kaj ste vi občutili? To je tako lepa glasba. Zmeraj sem si želela ta duet izvesti. Dejansko pa ni nikoli ene take priložnosti bilo, da bi z Nuško to izvajali. In hvala Bogu je prišla ta in sva res uživali v tej prelepi glasbi. Tudi glasovno se barvava in sva zelo dobri kolegici, tako da je vse skupaj podala še piko na i. Kaj bi zaželeli našemu radiju ob 20-letnici? Še veliko takšnih koncertov, kot je bil ta danes, še veliko dobre publike, veliko pozitivne energije, dobrih ljudi, s katerimi boste sodelovali v prihodnje. Vse najboljše, vsekakor. Na odru je koncert, je slovesno, seveda pa je živahno tudi v zaodrju, kjer spremljamo vse nastopajoče in kjer... Jaz skušam nekak na oder priti tudi letos, pa moram bolj inkognito, ne? Zato sem se zdaj skušal med rošče skriti, jaz upam, da mi bo ratalo. No? Jo, jaz upam, da nam uspe, da vas zadržimo tule, ostanite v zaodrju, no mogoče pa prihodnje leto, se lahko tako dogovoriva? Jaz bi raje prihodnje leto ostal v zaodrju, zdaj grem pa probat kar na oder, no srečno. Gospod Branko Robinšak, nocojšnji koncert in občutki na njem, kakšni vas prevevajo? Tja, 20 let. Jaz sem bil na tistih prvih začetnih koncertih zraven. Spomnim se, to je bilo v Celju, v dvorani Golovec. Takrat smo začeli pravzaprav s tem. Ja, kakšni občutki, kaj vam narečem? 20 let, hitro minilo. 20 let radija, kaj bi mu zaželeli? Ja, najmanj še nekajkrat po 20 let, če ne še več. Hvala lepa, tudi vam vse dobro. Hvala lepa. Gospa Pija Prodnik, iskrene čestitke za lep nastop. Hvala lepa, z veseljem je bilo sodelovati na tem koncertu. No in seveda, hvala tudi za izvrsten izbor. Vi ste pravzaprav prišepnili, kaj bi bilo slišati lepo na odru s policijskim orkestrom. Kako ste izbirali? Gospod Franci me je povabil, da skupaj nekako izbereva program. V bistvu so nam policijski orkester ponudili njihov repertoar, not, ki jih ima na razpolago. Franci mi je povedal, kateri pevci bi bili povabljeni na ta koncert in potem smo na podlagi tega nekako izbrali program in upam, da smo ga izbrali lepega, vsaj kar se klasične glasbe tiče. Ljudje prihajajo navdušeni, da je program veličasten, da je koncert veličasten. Kako ste se vi počutili na odru? Kot ena mala princeska se mi zdi, zato ker to vzdušnje je tako, bi rekla, zelo posebno. Na vseh teh koncertih v Radio Ognjišče, na katerih sem tudi sama sodelovala, če drugače sem pa poslušala ali gledala, je vedno nek tak poseben občutek in to mislim, da ljudje tudi čutijo. Kaj pa bi vi zaželeli Radio Ognjišče ob 20. rojstnem dnevu? Da naj bo še vedno tak, kot je in da naj prinaša ta ogen in to svetlobo te naši ljubi Sloveniji še naprej in še nadaljni 200 let. Hvala lepa tudi vam vse dobro in še naprej dobro zdravje in dober glas. Tudi vam enako in srečno.
ugasnil je čas. Ognje izgubil svoj jarki obraz. Strmo uporno gri trpki mir. U srca se usida, ne pani. Manca Izmajlova je stopila na naš oder, začeli ste z lastovko. Manca, tudi vi ste pravzaprav neke vrste lastovke. Kaj pa ob tej pesmi občutite? To je seveda ena najlepših slovenskih popevk. Vedno čutim na odru, da se zelo globoko dotakne publike in kljub temu, da je to pesem, s katero je težko začeti, ker je tako zelo srčna, sem začutila srčnost publike. Tako da mislim, da je lepo bila sprejeta. Odru ste potem tudi z možem, tak otečen duet. Kako ste se pa na tem odru počutili z njim? Na tem odru sva bila že večkrat skupaj in vsekakor mi je vedno lažje nastopati, če je on zraven mene, kot nekako, kot me čuva in skrbi, da gre vse v redu. In tak prav navadila sem se ga. No. Radio Ognjišče letos praznuje 20 let. Kaj bi zaželeli ob tej okrogli? Še lepih, uspešnih, srčnih 20. Ostanite taki, kot ste, ker ste res super. Ker Zupančič na 20. gala koncertu tudi vaš zbor hvala, ker ste z nami, pa občutki ob naši publiki in ob tem nastopu. Publika je krasna, živa, sodeluje s poredom in nagradi dobrega izvajalca. Vaš repertoar pa tudi raznolik? Zelo, tokrat je zelo raznolik, ja. Najprej pojma eno glas na Avsenikovo Slovenijo, potem nadgradimo s popom in na koncu še klasika Hendlova Aleluja. Hendlova Aleluja je v vseh ljudeh vzbudila tak veličasten občutek, ko so odhajali. Je tudi to za vas taka krona? Ja, ta skladba je takšna, da sama privzdigne, še posebej, če je dobro odpeta. In najbolj všeč mi je pa to, da je pete te skladbe pevcem v takšno veselje. 20 let imamo, kaj bi našemu radiju zaželeli ob tem jubileju? Še veliko dobrega programa, veliko zvestih poslušalcev in čim več podobnih koncertov. Hvala lepa, srečna. Andrej, letošnji koncert ob 20. okrogli obletnici, kako ste ga doživeli? Zelo fantastično. To je fascinantno. Bila je pa res finale Aleluja. Mislim, res me je fasciniral cel koncert. Hvala vam, da ste kot raditi tole nam zrihtali. Najlepša hvala. Kaj pa ob 20. rojstnem dnevu, kaj bi nam rekli, zaželeli, kakšen napotek za naprej? To, da samo odkupajte naprej, pa bomo zelo zadovoljni. Meni se, da ni treba nobene dodatkov zraven dajati. Zelo sem počaščen, da se ta koncert nam pripravi. Hvala lepa.